Generalno so nam priprave sigurno koristile. Imeli smo odlične pogoje za delo. Fanti so dobivali minute tako na treningu kot na tekmah in smo, vemo, kje smo, vemo, kaj, kje nismo dobri oziroma kje smo na zelo dobri poti, na katerih segmentih igre. Po moji oceni nismo imeli veliko težav. Dlje časa je bil odsoten na začetku priprav, še ko smo bili v Mariboru, Luka Zahović. Zdaj je tu na pripravah Balon Ahmedi in Blaž Vrhovec, katera dolgo nista trenirala oziroma Blaž še zmeraj ni pripravljen. Drugače pa so bile težave manjše in upam, da bo tudi ta Blaževa sanirana dovolj hitro, da se bo lahko priključil. Ponoma jasno, da se obremenitev enostavno nabere, se šteje v enem trenutku in potem nisi več oziroma nisi tak, kot bi želel biti. Mi smo težimo k temu, da smo na vsakem treningu, na vsaki tekmi najboljši, kar se da, da zmagujemo. To nam tokrat ni uspelo, vendar, kot sem rekel, smo na dobri poti, opravili smo veliko dela in približujemo se. S tem, ko bomo malce spustili, kot sem rekel, ta neki obseg obremenitev, se približujemo temu, kar želimo. Dileme zmeraj obstajajo, to je logično. Tu je še ena specifika prikaja, da jasno, do sedaj se nasprotnika, prav izključno nasprotnika nismo pripravljali in smo enostavno ga doživeli na terenu. Niso fanti dobili napotke, neke posebne glede taktične postavitve, ampak smo to, kar smo mi trenirali, to, kar smo mi želeli, smo potem hoteli uresničiti. Fanti na samih tekmah opozarjali nas, to pomeni, ni nobene potrebe, da bi ja še to govoril. Videli smo, kako so se obnašali, videli so, kaj so pokazali in moramo delati dalje. Zdaj se, kot sem rekel, ključno je, da se dobro odpočijemo, da se osvežimo mentalno, in da vse to skupaj, vse te informacije skupaj potem lepo porihtamo, jih zložimo v eno tako uspešno celoto oziroma da nadaljujemo uspešno jesen. Najboljši na planetu.